Teden splošnih knjižnic so začeli praznovati pred 4 leti z namenom, da bi javnost še bolj seznanili s svojimi dejavnostmi. V tem tednu predstavimo naše dejavnosti, povabimo kakšne goste, običajno imamo tudi zaključek projekta Posavci beremo skupaj, tako da je skoraj vsak dan pestro. Letos so v vseh oddelkih postavili razstavo knjig z zelenimi platnicami. Nekje so bile to knjige, v katerih je napisana poezija, nekje so bile fotomonografije narave. Skratka tako, da smo nekako povezali te razstave z temo zeleno, kar je bila rdeča nit letošnjega tedna slovenskih splošnih knjižnic. V tem tednu so končali s projektom Posavci beremo skupaj, ki ga pripravljajo v sodelovanju z brežiško in sevniško knjižnico. V mladinskem oddelku so pripravili ekološko igralno ustvarjalno urico, v sodelovanju z javnim zavodom Kozjanski park pa so teden sklenili s predavanjem Adrijana Černelča z naslovom Biotska pestrost travniških sadovnjakov. Seveda pa smo ves teden nudili tudi brezplačni vpis, na kar se uporabniki oziroma novi uporabniki naše knjižnice so se kar navadili, da v tem tednu brezplačen vpis, tako da beležimo kar lepe številke. In se mi zdi, da glede na pestrost dogajanj, ki je bila vsepovsod okoli nas, se mi zdi, da smo v naši knjižnici imeli kar dober odziv. V Valvazorjevi knjižnici Krško sicer beležijo 6000 aktivnih članov. Približno malo več kot 20% uporabnikov je naših aktivnih članov zabeleženih. Je pa tako, da eno izkaznico uporablja včasih tudi cela družina, kar pomeni, da je teh uporabnikov še več. Enkrat smo beležili in izgleda, da imamo tudi preko 70% vseh prebivalcev občin Krško in Kostanjevica, ki v našo knjižnico obiščejo vsaj enkrat v enem letu. Izbira knjig in drugega gradiva je v Valvazorjevi knjižnici bogata. Na področju bralne kulture pa si prizadevajo oblikovati vseživljenjske bralne navade. Pri nas se trudimo, da imamo bralne projekte tako za otroke in mladino, kot tudi za odrasle, kot tudi za starejše, na primer v domu starejših občanov in kot uporabnike s posebnimi potrebami, kjer že vrsto let izvajamo bralno značko Petra Klepca. Najpomembnejši bralni projekt za odrasle ostaja prej omenjeni Posavci beremo skupaj. Veseli smo, da ga bomo naslednje leto obeležili, upajmo, da že 10. leto, v sodelovanju z knjižnico Brežice in knjižnico Sevnica. Namen tega projekta je, da bi ljudje brali in zato veliko naredimo na tem, da ponudimo v branje kakovostnejšo literaturo, po kateri mogoče ljudje, ki so navajeni lažjega branja, ne bi posegli. Odkar pa imamo ta projekt, pa kar nekaj bralcev pravi, da te knjige zagotovo ne bi prebral, če pa že v projektu bom pa poskusil in so navdušeni nad izbiro. Lobnikar Paunovičeva ob tem še omenja posavski projekt potujoče knjižnice Bibliobus. Vsi posavski župani, razen Bistrice ob Sotli, ki se je odločila, da se ne bodo sodelovali v tem projektu v začetku, so podprli to idejo. Lani so se prijavili na razpis Ministrstva za kulturo in bili uspešni. V letu 2019 smo sedaj izvedli javno naročilo za nakup Bibliobusa, ki smo ga uspešno izvedli in v bistvu se Bibliobus že izdeluje. Danes, na veseli dan kulture, pa smo pripravili tudi prireditev Posavska potujoča knjižnica se predstavi, kjer bomo predstavili, zakaj je potujoča knjižnica pomembna, zakaj je dobro, da pride tudi na območja, kjer knjižnična dejavnost ni prisotna, saj z njo res želimo ponuditi ljudem ta izbor knjig in pa dejavnosti, ki jih neka sodobna knjižnica počne, in da to imajo ljudje na odročnih krajih tudi možnost izkoristiti. V knjižnici pa veliko truda vlagajo v to, da niso le prostor izposoje knjig ali drugega gradiva, ampak da ponujajo prostor tudi drugim vidikom družbenega življenja.